novomeški škofiji so zelo veseli, da imajo letos ponovno novomašnike. In to ne le enega, temveč kar štiri, ki so povezani z novomeško škofijo. Duhovniško posvečenje je v novomeški stolnici že prejel Branko Jurejevčič, ki izhaja iz župnije Podzemelj v Beli krajini. Danes je, lahko bi rekli, najlepši dan v tej odločitvi za duhovniški poklic, ker je tudi krona tega šestletnega študija, da na koncu šestega letnika si posvečen duhovnika in je za lokalno cerkev in tudi za domačo župnijo danes praznik prvega pomena. Ker sem bil edini škofijski kandidat, ki prihaja iz Bele krajine, so tudi v stolnico prišle belokranjske noše, domači farani in tudi okrasitev v stolnici nekoliko diha po belokranjsko. Zakaj pa se je odločil za duhovniški poklic? Velikokrat so me to že ljudje spraševali, pa vendar tako na kratko, če lahko na hitro z enim stavkom povem, zato ker sem tako v srcu čutil, da bi bilo to najboljše, da bi jaz življenju delal. Tudi, ko sem v zahvalnem govoru povedal, skozi kakšno preizkušnjo, je se vedno potem potrjevalo, utrjevalo. Ja, vsakem fantu, ki se za to odloči, je lepo videti, če mu tudi domači stojijo ob strani in tako je bilo tudi v moji družini. Branko Jurejevčič je edini tako imenovani škofijski novomašnik, ki je posvečen za novomeško škofijo in bo tudi neposredno deloval v pastorali po župnijah novomeške škofije. Kot škofijski novomašnik, bomo rekli, pripadam novomeški škofiji, iz katere tudi izhajam, in pastoralno delo bom opravljal v škofiji Novo mesto. Na eni izmed mnogih župnij. Zanj je bilo nekaj posebnega tudi dejstvo, da je prejel duhovniško posvečenje 25. junija, ko praznujemo v Sloveniji Dan državnosti. Sam tudi nekako v srcu to čutim, da kot državljan te domovine in te naše države, da na njem praznik postanem duhovnik, ki bom deloval za to ljudstvo in med temi ljudmi mi tudi ena taka lepa misel in želja. Med slovesno svetomašo se je novopečeni duhovnik zahvalil vsem zbranim. Verjetno vas vseh, ki molite za nove duhovne poklice, nikoli ne bom osebno spoznal. Hvala za vsa vaša dobra dela, molitve in tudi tiha darovanja svojih stisk Gospodu zame in za nove duhovne poklice. V veliki meri ste vi zaslužni, da danes stojim tukaj pred vami. Od leta 2012 pa je bilo moje bivanje skozi študijsko leto v ljubljanskem bogoslovju. Zatorej hvala predstojnikom za vsa leta skrbi in molitve za nas. Hvala vsem trem rektorjem, obema spiritualoma in obem študijskim prefektom. Včasih je bilo težko, drugič zopet veselo, včasih razburljivo. Skupaj smo doživeli, kako bi rekli, tudi preživeli. V novomeški škofiji z veseljem pozdravijo vsakega novega duhovnika, čeprav upajo, da se jim v prihodnjih letih priključi še več mladih. Zdaj dve leti je bilo pauze. Zadnjikrat smo imeli štiri novomašnike, zdaj bo spet pauza, povota pa dvakrat dve leti po dva novomašnika. Tako da nekaj je, čeprav seveda v bodoče jih bomo rabili še več, zlasti ko bomo starejši onemogli. Pri slovesni sveti maši je sicer prepeval župnijski pevski zbor iz Podzemlja.